Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Tukaj spode bo tale trenutek jasno, katera je naša nagrajenka za petkovo predavanje. Sicer pa, evo, na poletnem času smo, ne? En marsikdo je rekel, uro smo dal nazaj, jaz bi dal tudi kilograme nazaj, ne? Na tist poletni čas, ne? Kajti tudi kilogrami v poletnem času so včasih mečkeno nižji, ne? In tukaj bomo zdaj pokazali eno fotografijo z nekaj nasveti, kako lahko pomagamo, da boste čim hitreje prišli do tega poletnega časa, poletnih kilogramov, ja, kako? 6 smo jih navedli, ampak pravzaprav jih je še mnogo, mnogo več, pa poglejmo, katere smo torej navedli. Jutranja rutina je pomembna recimo za MSM-om iz veliko vode, potem za psiliumom oziroma za indijskim trpocom, z veliko vode čez cel dan, s C-vitaminom za zvečer, z dovolj sončka, svežega zraka in pa mogoče beljakovine zvečer, ne pozabiti na večerjo. No, ampak kaj je še nad vse pomembno? Pomembno je tudi, da uživate hrano, ki je pridelana v Sloveniji in še najboljše tisto, ki je narejena doma. In tudi jaz postajam kmetica, počasi in z ljubeznjo. In vedno bolj, ko se udejstvujem, ne, vseh teh takih in drugačnih opravil, naletim na izzive. Ampak kaj drugega kot to, da se s temi izzivi soočamo, zato sem v svojo družbo povabila Mitjo, lepo pozdravljen, dobrodošel. In danes bova obdelala vse te težave, s katerimi se trenutno vrtičkari soočamo, ne? Tako. In sicer na ekološki način. Na ekološki način. Tudi jaz, ko pridem do enega izziva, probam ga rešiti tak, ne, na nek fajn ekološki način, brez kemije. In če lahko, mogoče začneva z vrtninam. Tako. Greva kar najprej si v debato dati čebulo. Čebula. Čebulnice dejansko, zdaj je čas za čebulo. Kamorkoli boste šli, v vrtnarije, v centre, ljudje jemljajo čebulček in pa krompir. Kjer Slovenc pa ne je krompirja, ne? Halo? Oziroma ga ne sadi, redki so taki. Dejansko dve veliki težavi imajo vrtičkari oziroma tudi kmetovalci pri samem sejenju čebula oziroma kasneje s čebulno muho. Čebulno muho. Kaj narediti? Včasih so recimo ljudje uporabljali preparate, ki so imeli dolgo karenčno dobo in so čebulček namakali v tak preparat. Zdaj pa na tržišču se pojavilo zdaj zadnji par let je že, ki ga uporabljajo tudi vrtičkari, prej so ga začeli tudi razni kmetovalci, ne bi to ekološki ali pa integrirane pridelave. In sicer se mu reče nim tonik. Nima karence, je univerzalen in kar je najboljša stvar je, dejansko deluje. Deluje pa na tak način, da za svojo aktivno snovjo, ki se reče azadiraktin, ki jo drevo nim vsebuje v vseh svojih delih. Nim je torej drevo, da najprej pojasniva. Čudežno drevo. Tudi to je res. Dejansko zaščiti in prepreči. Deluje na nek način kot insekticid. Prepreči gnilobe, prepreči vdor muhe. In mi vzamemo čebulčke. Dan preden smo jih sadili, vzamemo ta preparat in naredimo vodno mešanco, v kateri čebulčke namočimo čez noč. Zjutraj jih vzamemo ven iz te mešance, posušimo in posadimo. To naredimo prvi korak. Naslednji korak pa je ob samem naletu čebulne muhe. Tukaj je treba poudariti, ljudje včasih dajo tako imane rumene plošče, ki so dobro poznane pri vrtičkarjih, za lovljenje muhe. To so samo indikatorji, ki nam povejo, kdaj nalet muhe je in kdaj je treba v bistvu to sredstvo uporabiti za zaščito. Se pravi, to ni rešitev, to je sam indikator, da ti pokažem. Rumena plošča je samo indikator, rešitev problema, da pa nimate okužene, je pa potem ta mešanca. To je ekološko naravno gnojilo brez karence in z njim samo poškropite čebulo in preprečite vdor. Prvi korak je pa, da je že pred sajenjem potopite, in lepo zaščitim. No, pa sej, na vse zadnje, nim je dejansko krasen tudi za človeka kot prehransko dopolnilo. Tako. In zakaj ne bi torej odlično deloval tudi na rastlinam? Všeč mi je tvoj sistem, ker ti ljudi dejansko učiš, kako rastlina pomaga rastlini. Tako, to je najboljša stvar. Se pravi, za vsako bolezen raste rožica. In je dejansko razlog za to. V številnih, ne vem, fakultetah, programih, pa vse je vedno bilo
usmeritev v kemijo, a ne? Ampak ugotoviš, da so določene stvari, ki so naravne, da delujejo boljše. To se je recimo pokazalo pri strunah, pač, ki govorimo zdaj o krompirju. A ne? In se s tem ravno tako, obstaja nim prah, ki sem reče nim cake. A ne? Ono loče dve vrsti prahu. Eden je prah, ki je zelen, ki je iz listov, ki ga uporabljajo ljudje za, kot prehransko dopolnilo za uživanje, za kopeli. Drug je pa ta kejk pogača, ki so pa zdrobljena, sušena semena, ki se uporablja kot talno gnojilo. In ravno tako, ker ima osebnost aktivne snovi azidirektin, ta deluje potem tudi kot insekticid. Aha. In uniči, prepreči razmnožvanje, rast, strun, polžev, ki so tudi težava recimo, kakšne majski pojski hrošč, to ga ljudje prepoznajo, tak zelo mesnat, bel, z rdečo glavco, pa kakšne ličinke, koloradskega hrošča. Skratka, kar je v zemlji, tudi določene plesni lahko ta snov, ta gnojilo naravno, brez karence, se pravi, da lahko to lahko komod uporabljate in tako jeste. Ni treba čakati, da se snov razgradi. Če se spomnim, pred dobrim mesecem sva mi dva poskusila to gnojilo. Jo, seveda, malo je bilo kisel, ampak še danes živim, tako da predpostavljate lahko, da me ni, da nisem na urgenci pristala. Tako, in je čist naravno, rešuje pa ogromno težav. Krasno. In ne samo pri vrtninah, a ne? Recimo, kjer kaj so še, problem so recimo še paprike. V tem trenutku praktično skoraj vsakdo, ki ne kupuje paprik, sadik v vrtnarijah, v centrih, ampak jih vzgaja sama, ne? Zelo velik težav je s padavico. Enostavno se zgodi, da se sama sadika se pretegne. Znotraj imamo še vedno toplo, radiatorji so ponekod prežgani še zdaj, temperature raste tudi zunaj in sama sadika, super, izjemno velika je. Ampak kaj je problem? Ni pa kompaktna in močna. Kvalitetna mora biti. Tako. In pride potem do tako imajane padavice. Zdaj, če se uporablja kelp tonik. Kelp je pa morska alga. Tako. Pri morskih algah moram to upozoriti. Obstaja veliko različnih variant alg. Rjave alge so najbolj kvalitetne. Po osebnosti mikrohranil, ki jih imajo, pa tudi kje se dobijo. Ker so dejansko zelo globoko so te, ne? Zelo globoko, žanjejo se ali pa se naberajo in te rastejo samo v res čistem morju. Tako da ne vsebujejo nobenih pesticidov in vsega. Te, ki smo delali mi poskuse, recimo primer pri špinači, ki je bila s tem škropljena oziroma gnojena, je imela tudi do 30% več kalija v sebi. Kelp vsebuje izjemno veliko število kalija, v bistvu vsebnost kalija, kalcija, kar pomeni, da potem plodovi, tudi recimo, če se omenimo jagodičevje, bodo veliko bolj sladki, veliko bolj sočni. Ker bojo kvalitetni, ne? Ker bodo imeli več tega. Kaj ti bo taka velika jagoda, če nima nič v sebi, ne? Tako. Jaz se zmeraj navdušujem, ko gremo v azijski svet, ker taka mala bananica, pa ima več okusa, kot 10 kil, recimo take, ki dobimo tukaj v Sloveniji. Ok, vodaj naslednji, prosim, naslednji klepet obljubi mi, da bo govorila o presajanju. Zdaj še ni čist čas za to. Zdaj še ni čist čas. Kako je z drevjem? Z drevjem pa tako. Zdaj, obrazovanje, ne, je v bistvu zdravstveni pregled vašega sadnega drevja, lupinarja, česarkoli. Okay. Tam morate vi pregledati, poleg tega, da upravite ustrezne dela, je predvsem pregled, ali so kakšna jajčica listnih ušil, kaj podobnega. Marsikaj se lahko da odpraviti na čist naraven način. In to z isto stvarjo, ki boste uporabljali pri vrtninah. To je tako ta nim tonik, a ne? Ker spet, če se vrneva nazaj, azidirahtin. To je ta aktivna snov, ki jo vsebuje in ki deluje kot insekticid. Taka, dosti univerzalna. Univerzalna, v bistvu, kaj naredi, kjerkoli škodljivec je, ki sesa in grize samo rastlino, sadiko, drevje, sadež, cvet, on v bistvu dobi noter v svoj živčni sistem to aktivno snov, ki mu prepreči, v bistvu ga zmede in ne zna se več prehranjevati, ne zna se več raznožvati. Ampak ne škodi, včasih se pojavi tista skrb, kaj pa moje čebele, kaj pa pikapolonce, koristni organizmi. Njim čisto nič ne škodi, ker imajo drug sistem prehranjevanja. One dejansko posesajo hranilne snovi ven iz tega škodljivca. Primer, pikapolonce iz listne uši. In ne pridejo v stik, oziroma tudi, če je, njim ne stopi z njim v kontakt in jim ne škodi. In še vedno potem nam lahko prinese zlato kolo.
Pika polonica. Tako. Odlično. Zdaj, ženske imamo zelo rade lepo balkonsko cvetje, lepe rožice. Kako je pri teh rožicah? Na kaj moramo biti zdaj recimo pozorni? Kako jih lahko vzgojimo v take čudovite? To je ponos vsake ženske, da ima lepe okenske police. Ne samo zdaj, ampak tudi kasneje pri balkonskem cvetju. Pač vsi želimo, da imamo okrog hiše venomer neke cvetoče rastline. Seveda. Ker je hiša pač lepša, vrt je lepši. Življenje dobi. Tako. Tako da že na začetku recimo ljudje, ki se odločajo, naj najprej načrtujejo, naj si preverijo, kdaj določena vrsta cveti. In obstaja tudi te, ravno tako, recimo nim tonik, listne uši. Ja. Milijon zvončkov je rosca, ki je vedno ušiva. Ker je kot magnetno za uši podobno kot krbob. Ampak z uporabo nim tonika ni nobene bojazni. Tudi fuksije, določene stvari privlačijo. So rože, ki so veliko bolj občutljive, pa veliko bolj privlačijo škodljivce. Kjere so pa najbolj vzdržljive, recimo? Največkrat rečejo kaktusi. Ne? Ja, to, kaktus ja. Je dejansko tak, da ga tudi samski moški vzgajajo, zato ker ima ja. Najmanj dela. Ampak tak, za balkon mislim. Kaj bi ti dal? Kaj bi jaz dal? Da se naraben glizde vsak dan tam ukvarjati, pa jim zdravstvene preglede delati. Dejansko sploh nimam nobene omejitve glede tega. Jaz sem odkril skozi dolga, dolga leta in pa prakso, smo prišli v bistvu do ugotovitve, kako se da z naravnimi sredstvi pomagati katerikoli vrsti rože. Tista, ki je bolj občutljiva, tudi recimo trips, pršica, podobne stvari napadajo hortenzije. Ja. Pa se da z njim tonikom, pa z biozelom, to je ta čajno-zeliščna mešanca, stripsa uničiti tako, da sploh ni nobenih. Meni so hortenzije ful lepe, ampak jaz se jih bojim, kaj hodič križa. Ja, pa se jih ni treba. Ne? Ne, na tašen način, ne, se mi zdi, da hitro pridejo stvari, pa pol sem še malo bolj frišna v temu, recimo, ne, pa mogoče ne prepoznam takoj. In... Se to je, velika se zgodi, da ljudje, pa ne samo vrtičkari, ja. Tudi recimo ljudje, ki se ukvarjajo poklicno s tem, ker je le ogromno teh bolezni, vedno več je tujih vrst škodljivcev, ki prihajajo k nam. Ne. Recimo Pušpanova vešča je bila taka, ki je zdaj naredila po celi Sloveniji totalno... Kako se pa kaže ta vešča Pušpanova? Ja, največ se pokaže to kot gosenca, ne, zvečer ali pa kot metuljček. Metuljček tako začne letati, potem se začne kar naenkrat na Pušpanu pojavljati gosence, a ne, in kar ne, tretji korak je, da vam polovica Pušpana manjka in da čist na vršički so čist pojedeni in potem so še eni. Pa še ena stvar je, ta vešča dejansko prenaša tudi en virus, ki povzroči, da se potem tudi začne sušiti sam Pušpan, ne. In tudi zato je bilo kar nekaj truda, ampak nam je uspel recimo z njim tonikom v začetnih stadijih, pa tako pri nas, pa jasno pri moji tašči, ki je treba poskrbeti, da bo vse, če se že s tem ukvarjamo, tipi topi, pa tudi z našimi strankami, vrtnarijami, kjer so imeli pušpane pa težavozno, se z njim tonikom da to super odpraviti. Ampak samo v tistih začetnih naletih, ko je dejansko pušpan že, ne vem, 50% ali več, je, ko je požar, ti tako požar, ne močniš, uničen, ne? Da se, ampak če je tisti začetni stadij, potem se da na naraven način, drugače je treba s kemijo si pomaga. Določene stvari naravne delujejo dolgoročno, na dalj časa in nima sama roža več toliko, oziroma grm, nima toliko energije, da bi to rešila hitreje. Ne? In to je tisti problem, ki ga imamo, recimo, če želite ekološko. Čisto vse, na žalost, ne gre v istem trenutku. Tudi recimo uši, ker ljudje pravijo, jaz sem šprical, pa nič ni, še vedno so gor. Njim tonik deluje tako, da dejansko šele tretji dan je tista aktivnost nastopna, da začnejo. On už takoj neha recimo sesati, takoj neha dela škodo. Ampak cikl prehranjevanja, cikl razmnožovanja, povsem pa te prav šele čez 3 dni. Moramo biti malo potrpežljivi. Tako. In ponoviti še enkrat čez en teden in potem je ponavadi zadeva rešena. Se pravi, vse zraste tudi ne v enem dnevu, ne? Tako. Lahko pa pomagamo. Lahko, ne? Ok. Ja. Recimo, kelp tonik je blazno močen z rastnimi hormoni.
a ne, citokinini, oksini, grelini, to so rastni hormoni. No, ampak niso to sintetični. Ne, to so čist naravni. V bistvu vsaka roža, vsi imamo rastne hormone v sebi, ja. Rjave morske alge jih imajo tudi. In kaj delajo? Rjave morske alge dejansko okrepijo delovanje lastnih rastnih hormonov v sami rastlini. Okay. In potem dodajo še svoje aktivne snovi, svoje rastne hormone. In zato dobite recimo mamo gospo, ki se ukvarja z mikrozelenjem. Ona vzgaja mikrozelenčke za gostilne. To so origano, bazilika, podobne stvari, ne vem, vodna kreša in tako naprej. Mm-hmm. Pri sami proizvodnji je ona ugotovila, da iz tritedenskega cikla do prodaje zdaj skrajšala na 2 tedna in pol. Ja, pa no, se dobro, se to, mislim, na tak način se mi zdi, da itak vsi razmišljajo. Ne? Sam pa ravno zaradi tega, ker tako razmišljajo, da oni bi vse takoj, ne? Grejo pol po kemijo. Ne? Ja, kemija, ampak kemija se pa nalaga noter, ostaja, določene stvari so strupene, se pravi, imajo karenčno dobo, ne razpadajo in škodujejo potem človeškemu organizmu. Te stvari, o katerih pa danes govorijo, pa dejansko ne. To so pa vsi ekološki preparati, vsi imajo ekološki certifikat, so vsi brez karence in univerzalni. Mm-hmm. Kar pomeni, tako, ko so zdaj šla na vrtnine, ja. Na drevje, na rože. Kaj pa jogodičevje, nisva še nič rekla, razen da so razen, bolj sladke. Razen, da so bolj ne? Sladke. Primer je recimo ta neem cake, ta prah, ki se ga dodaja, dognojuje se lahko. Skozi celo sezono aha. Boste vi eno žlico tega, žličko čajno, dodali recimo korito, kjer so tri sadike jagod. Ne? Kaj pa recimo zdaj trenutno, prav je, da je bila slaba zima, ne? V tem smislu, da lahko mogoče sušo pričakujemo in take stvari. Kar se tiče pa vremena, pa vplivov vremena, je pa kelp tista prava stvar. Se pravi alga. Tako, alga ima te hormone noter, a ne? Ja. Ki pospešuje delovanje, pa deluje antistresno. Kar pomeni, da žled, zmrzali, potem preveč vlage, a ne, mokrota, preveč suše, vse tukaj pomaga ona. Pa ker je močna, paradižnik primer. Če skočiva z jagodičeve na paradižnik... Kar pove pod moč, paradajz. Ja, paradajz. No, ker ima veliko kalcija, ja. Ker ima veliko mikrohranil. Če se s tem recimo od sredine maja pa do avgusta tedensko zaliva oziroma po dežju s kelpom in tega se zelo majhna količina porabi. Tukaj imate 10 ml, je za 10 litrov vode. 10 litrov vode je pa za 50 sadik paradižnika. Tako da, ampak to se je takda po celem vrtu porabiti, po kjerikoli vrtnini posod, a ne, tako da ne rabijo ljudje, samo bom preveč namešal, a ne, ampak dejansko porabijo posod. Ni te črne noge paradižnika. Paradižnik ne rata kar naenkrat črn. Ja, to je to, ja, ta črn je pol. Obstajajo pa potem še triki, kot je recimo sladkor in mleko. Da se to dvoje skupaj doda, a ne? Pa pošpricaš. Pa še pošprica se. Enostavno, orosiš paradižnik, pa potem še zaliješ. In si mleko je spet močno na kalcijo, a ne? Sladkor pa procese okrepi in pospeši. In dejansko potem pa sploh ni nobenih težav, a ne? In te, ki so recimo, ki nas obiščajo na sejmih, a ne, ali pa na kakšnih svetovalnicah. Kdaj boste zdaj spet na kakšnem sejmu? Vi ste bolj to spletna stran pa to, ampak na sejmih je pa nas fajn. Tako, največ delamo prek spletne strani, kjer nas ljudje ali pošljajo sliko škodljivca, bolezni, ali nas pokličejo, ja, povejo, kaj želijo. Potem imamo pa recimo naslednji sejem, ki bomo od 8. do 10. aprila v Komendi. In tam bom tudi jaz, vse 3 dni. Tam bomo se pa malo podružili, ne? Tako. V živo. Odlično, najlepša hvala za vse informacije. Res s tabo se mi zdi, da kar tak bolj samozavestna postajam, veš, kar se tiče teh stvari. In res ti hvala, no? Malenkost. Res, hvala lepa. Takole, še kaj zanimivega pa na www.trikadvojniveklepet.ob.kavi.si. Danes vam želim čudovit dan, izkoristite ga in bodite prijazni drug do drugega. Naj vam bo spet lepo.